Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. V tednu, ki je prinesel številne zadetke, tako v prvi kot v drugi ligi, so svojim tekmovanjem začela tudi dekleta. V drugi ligi smo videli dvoboj najboljših moštev, v prvi pa konec sevniške pozitivne serije. Rezultati. Tomaž Šicbar in za vas Siliko sta se zašla brez zmagovalca, Sevnica je doma priznala premoč Litiji. Dobovec se je visoko 8-2 znesel nad Puntarjem, Oplast je 6 goli odpravil Bronkse. 5-2 je bilo na tekmi Proen Maribora in Benedikta. Aktualni državni prvaki iz Maribora so še vedno na prvem mestu, 2 za njimi je Litija. Sevnica je padla na 3. mesto, a se ji Bronks ni približal. 10 ima Oplast, 9 za Dobovec pivovarno Kozel, 7 jih je zbral za vas Siliko. Tomaž Šicbar je prehitel Benedikt, Puntar ima na zadnjem mestu 3. V drugi ligi smo videli remi 2 ekip, ki še nimata poraza. Gorica je zmagala v Velikih Laščah, Dobre polje pa so v isti dvorani ukanile Kebal Pizzerijo Salamo. Hiša Daril Ptuj je 4-2 premagala Kikse, Dlan Logatec je pred svojimi navijači priznal premoč Mlinšam. Ivančna Gorica in Stripi si delita prvo mesto, tretja je zdaj Gorica, ki ima točko prednosti pred Dobre poljem in Mlinšami. Kebal Pizzerija Salama je na 6. mestu, Velike Lašče so 7, sledijo Hiša Daril Ptuj, Kiks in Dlan Logatec. Poglejmo še k dekletom, to je lestvica po prvem turnirju, ki se je odigral v Ribnici. Ekstrem je v vodstvu, Celjanke so na 2. mestu skupaj s slovenskimi Goricami. Cerkvenjak in za vas Nova Panorama še nimata točk. Toliko o statistiki, zdaj pa k zadetkom. Začnimo v Sevnici, kjer so domači želeli nadaljevati z nizom zmaga, so na koncu 3 pripadle Litijanom. Denisa Govekarja. Enkrat in gol, Gašper Vrhovec je našel domačega vratarja na krivi nogi in v 3. minuti vodilni zadetek Litijanov, pa kombinacije Litijanov, ki dobro organizirajo akcije Vrhovec. Ne bodo mu smeli pustiti preveč prostora, še en udarec in gol, ručna tokrat v polno. Ručna še enkrat je bila izigrana domača obramba in ručna je dosegel zadetek. Ja, prestrežena žoga, to je akcija za spremembo rezultata in gol, znižanje na 1-2. Odlična akcija Sevničanov in uspeli so znižati zadetek, to je torej trenutek, ki lahko dodatno popestri tale dvoboj. Strelec pa Domen Krnc. Nisem razočaran, ker so igrali res eno borbeno moško tekmo, tudi sem zadnje sam še fant je stari 21-22 let. Litija je izkoristila svoje izkušnje. Tisti smo se pripravljali, sisi, da smo dobili gol. Enostavno zaspimo tistih par stotink sekunde zgleda, ampak naslednje let verjetno nomo. Moram pa reči tudi Litiji čestitam, ker je pravo tekme bila novice in smo živali. Tako da veselno. Ste izkoristili vse taktične zadeve, ki ste jih pripravili za danes? Ne, moram glih to bojati. Naši igralci v preveliki želji smo jih preveč prostora začeli puščati, oziroma so nas malo taktičen tudi so vlekli ven in enostavno nimajo še potrpljenja tele moji fantje, ki ga bojo dobili s časom, a tudi se sedaj dobi s tekmam, oziroma kdaj gre lahko, ampak vse prav, da mora proti ena taka tekma priti. Zdaj, če bomo zopet naredili serijo, kako smo jo zdaj, se podpišem do konca zone takole. Ja, pač prvi polčas smo začeli malo krčo, nismo šli v brambi tako, kot bi mogli iti in Litija je pač izkoristila svoje šanse oziroma naše napake v brambi. Zakaj vas je toliko krat izigrala, niste bili pripravljeni na njihovo taktiko? Mislim, da je to padec koncentracije, to je to. Ja, torej serija je končana s tem, ampak letos ste ekipa, ki lahko doseže kaj več. Ja, mislim, da smo letos mlada ekipa, mogoče nekaterim ekipam ni všeč naslov, ki igra, ampak mi svojo borbenostjo v obrambi igramo na nek svoj način in to nam prinaša točke. Torej, na kakšen način ste danes premagali Sevnico, ki je bila v seriji zaporednih zmag? Pa dobro, bom rekel, da smo korektno tudi na nek način zelo dobro odigrali v situacijah, ko so se oni branili, da se pravi, ko smo imeli mi žogo. Nekih rahlih napak smo naredili pri njihovih utekavanjih, da so parkrat prišli sami pred vratarja.
tisti naš vrtar zelo dobro danes pobranil, ampak mislim, da smo zasluženo zmagali, da smo imeli še veliko, veliko priložnosti in hvala bom fante za to zmago. Moj prijatelj dober mi je naročil, da naj se ne vračam v Ljubljano, če ne zmagamo Melanije in Sevnice, tako da evo, nismo to uresničili, tako da lahko se vrnem v Ljubljano. Je odločilo tudi to, da ste vendarle izkušenejša ekipa? Sigurno. Sevnica je leto zelo pomodila ekipo, moram jim čestitati, se borijo svoja ekipa in ne grejo samo tako naprej, ampak bom rekel, ta ekipa Litije ima zelo visoke cilje in to bomo probali uresničiti. Torej, Patrik, pridobivaš minutažo v prvi četvorki, to je poseben dosežek, si zadovoljen tudi s svojimi igrami? Ja, počasi napredujem, igra se zmeraj bolj zboljšuje, manjka samo še kakšen gol. Kaj manjka, da ni gola, morda kaj narobe na treningih? Ja, ne vem, treba se bo še bolj truditi in s časoma bo tudi forma ta prava in bodo prišli tudi goli. Mariborska generalka pred turnirjem Lige prvakov je bil Benedikt, ki letos igra dobro, a statistika z Mariborom v preteklosti ni bila vzpodbudna. Tudi tokrat smo videli bolj ali manj enosmerni promet. Že v prvem polčasu so domači dosegli kar 5 golov. Prva dva je zabil kapetan Fideršek. V 10. minuti je sledil gol Čeha, nato pa je po hitro izvedenem avtu znižal prvi strelec lige Klemenčič. A gol je bil bolj slučaj, kot pa plod pritiska, tako so rumeni hitro odgovorili. Petič je v 16. minuti dosegel zadetek za 4-1, nato pa je rezultat prvega polčasa postavil Totošković. V drugem polčasu se mreže niso več tako tresle, edini gol svojega drugega na tekmi je dosegel Klemenčič, na koncu torej 5-2 za Mariborčane. Važno, da smo zmagali, dobro smo igrali prvi polčas, predvsem vrhunsko. Ostvarili smo si kopico priložnosti, nismo zabili, ampak vsem smo vodili 5-1, če se ne motam. Tako da že to je pokazatelj, da smo vzeli tekmo resno, ker to je spet generalka pred tem, kar že dolg časa čakamo, to se pravi Liga prvakov. Tako da super je zmagati, mogoče je malo grenek preizkus, da reči ga kartonom, to je Fideška, ampak nima veze. Zdaj, da smo to najhuj čez, ker vsem so uhajali misliti Ligi prvakov, državno prvenstvo se mora igrati. Tako da mislim, da smo returnirano zmagali in pokazali spet, da smo ena izmed najboljših ekip Slovenije oziroma najboljša. Poškodbe so nas desetkale, takrat lih v času Lige prvakov, da so se te igralci vrnali. Hasanbegović igra po poškodbi Škorić, se je vrnil po poškodbi Žiga Čeh, se je vrnil po poškodbi. Dobili smo širino, te igralci so nam zelo potrebni. Mi smo vsi ekipa. Hvala Bogu, vedno eni splava posameznik, ampak to sploh ni pomembno, dokler ekipa zmaguje, je to super. Ampak ja, kot ste že sami rekli, pričakujemo Ligo prvakov v popolni zasedbi, vsi smo zdravi, vsi lahko igramo, tako da jaz upam na najboljše. Jaz lahko obljubam in navijačem vsem, ko bojo prišli, da bomo mi dali vse od sebe, zdaj bomo, pa če bo to dosti za pozitiven rezultat, bomo pa videli. V prvem počasu smo jim podarili 4 zadetke, pri 4-0 igrati je težko, drugi počas smo pristop popravili in mislim, da smo bili v drugem počasu skoraj boljši. Čeprav v prvi polčas smo zgubili, 4 gole smo dobili, Maribor je zmagal, žal, mi gremo naprej, oni grejo v Ligo prvakov, čestitam. Mi smo prišli odigrati, boriti, mi se borimo za izpad, oni se borijo za prvaka, oni so imeli, so pokazali, zakaj so favoriti, zmagali so. Če bomo odigrali svoje tako, kot znamo, da bomo pristop na tekmah pravi, mislim, da se nimamo časa bati. Mislim, da bomo postali.
Uplast je iskal svojo pravo identiteto na primorskem derbiju z Bronxom. Na zadnjem medsebojnem obračunu je bilo kar 7-1, tokrat nihče ni pričakoval tako prepričljive zmage Uplasta. A vendar so rdeči zaigrali bistveno bolje kot na prejšnjih tekmah. V 18. minuti smo videli vodstvo gostiteljev, ustrajanje je bil širok. V dres Uplasta sta se vrnila Ručna in Fratina, zadev pa je Kravanja. O polčasu torej 2-0 za Uplast, v nadaljevanju so Bronxi igrali še slabše kot v prvem delu. V 24. minuti bomo zadetek prepisali Uršiču, njegovem prvem za Uplast po letu 2012. Na 4-0 je povišal Lenarčič, rumeni so delovali povsem zmedeno, Čuks je v 30. minuti prislužil rdeči karton. Ručna pa je proslavil svojo vrnitev z zadetkom, svojim prvim v letošnji sezoni. Zdaj je bilo jasno, da bodo 3 ostale doma, potrditev visoke zmage 6 zadetkom pa je delo Korena. Prvič moramo vedeti, da smo bili v polni postavi, eno leto je zmeri 1, 2, 3 so manjkali, zdaj so hvala Bogu prišli nazaj, tako da prva tekma v domači dvorani. Vse se nekako dviguje, mislim, da je to tudi prav. Jaz mislim, da je prav, da mlajši dobijo čim več priložnosti. Zdaj na taki tekmi je to ena nuja, bomo rekli. Sigurno pa fante dobro delajo, neki mladih je tudi v reprezentanci v 21, tako da si zaslužijo minute. Je pa res, da Uplast ni bil še, pod kar sem jaz tu trener, ni bil še v taki poziciji, da bi bil na sredini lestvice. Nismo navajeni porazov. Težko je, sigurno klima v ekipi ni bila dobra, zdaj je bistveno boljše in gremo samo na gore. Dobro, zgodila se nam neumnost, malo po moji krivdi, sem ga sploh dal v igro, malo oziroma veliko pa po njegovi, ki je naredil neumnost, pač tu bo drugi rumeni, naslednjo tekmo ne sme igrati. Eden širok in ključnih igralcev naših, bomo poskušali, sigurno, igrali smo že tekme brez njega. Sigurno gremo v Sevnico z dvignjeno glavo, odigrati dobro tekmo. Vemo, da ste v pokalu 2 tekme, tako da drug teden je šele prva polovica in vse dvigujemo. No, vse dvigujemo, že v Litiji ni bilo slabo, razen tih 5 minut, tako da mislim, da smo na pravi poti in moramo samo delati. Ja, žal na teh gostovanjih nam ne gre tako, kot želimo. Ne vem, fanti verjetno ne. Niso pripravljeni na te poti, ki so še kar dolge, direkt po službi, na pot. Preden se sestavimo, je že konc tekma in ko igraš proti kvalitetnemu nasprotniku, je porazno izgubiti. Dogovor je bil, da bi morali tudi na kakšno odbito žogo iti, ki v prvem polčasu nismo šli. Ne da nismo šli niti v drugem, smo šli še slabše, tako da posledica odstopi še po 4 goli našem rešu. Čuk se je po nekem določenem času vrnil nazaj, zdaj ga spet ne bo. Žal je to tako, če redno ne treniraš, nisi pripravljen, pa narediš kot neumnost, ki je verjetno sicer ne. Selimo se v drugo ligo, ogledali si bomo 2 tekmi. Sprva gremo v Logatec. Domača ekipa je iskala prvo zmago v sezoni, a se jim ni šlo. Švajncer je res da prvi zadev, a so Mlinše imele dovolj časa za preobrat. Do izenačenja je goste popeljal Ceglar. V izdihljajih prvega dela so bili slednji že v prednosti po zaslugi Džombiča. V drugem delu še 2 gola, Smrkol in Džombič sta bila uspešna, prvi v 26. minuti, drugi pa v 36. V Škofji Loki pa se je nestrpno pričakoval derbi 2 ekip, ki sta do tega trenutka imeli na svojem računu le zmage. Kristjan Čoš je dokazal, da mu letos ne bo lahko vzeti primata prvega strelca lige. Strip je računal na kolektivno igro, Tavčar je izenačil v 9. minuti.
V prvi minuti nadaljevanja so oranžni prišli do prednosti, uspešen je bil Kant. Ali nekaj sekund je trajalo rajanje v dvorani. Svojim drugim zadetkom je na 2-2 izenačil Čoš. Sledila je zanimiva končnica, v kateri je po slabem posredovanju domačega vratarja s prekinitve zadel Gačnik, nato pa je stripi z vratarjem igralcem v 40. minuti prišel do remija in ohranil svojo neporaženost. V zadnjih 5 letih Puntar Dobovca na njegovem terenu ni nikoli premagal, glede na formo je bilo tudi tokrat težko pričakovati drugačno zgodbo. Vendar so uporniki dobro odprli tekmo, igrali so obrambno in računali na protinapade. Prvega je uspešno zaključil Vidič v 13. minuti, v prvem polčasu ni bilo več zadetkov. Tudi v drugem je sledila podobna igra, Puntar je podvojil svojo prednost v 25. minuti, potem pa je začel obratovati stroj Kozlov. Zadetki so se kar vrstili, Marot je prvi premagal Baloha, 3 minute kasneje je to uspelo še Drobnetu. Puntar ni našel pravega recepta, kako bi zaustavil črno-bele. Marot je bil v 32. minuti še enkrat uspešen, nato pa je dva zadetka upisal še novinec Rednak. Pri vodstvu s 5-2 se je razigral Vrabel, ki je tudi sam dosegel dva zadetka. Na koncu je svoj prvi gol v letošnjem prvenstvu dosegel še Plahuta. Dobovec Pivovarna Kozel 8, Puntar 2. Sam se lahko vidi, da je bil prvi počas. Na nek način spet zelo nesrečen za nas, po ustvarjenih priložnostih na nek način nismo zabili. Dobili smo spet dva relativno lahka gola in stvar se je spet odprla. Vrnili smo se v igri z golmanom, jaz upam, da bomo tudi igro nadaljevali. Malce bolj dinamična igra se zdi na prvi pogled. Kaj ste spremenili v taktiki? Kakšno navodila ste dali svojim varovancem? Težko je spreminjati igro. Mi pač nek svoj model igre nadgrajujemo, vedno poskušamo neke stvari dodati. Mogoče to, da je drugem počas res žoga nekaj bolj tekla, hitreje in da smo se postavili malo bolj visoko, ker smo na nek način bolj doma. Je mogoče potrovalo temu, da je šla žoga hitreje, ampak vsekako še nismo zadovoljni z igre napadu. Veliko imamo še stvari za popraviti, nedoslednosti v obrambi in čaka nas še veliko dela. Marko, je Dobovcu končno steklo po vaših željah in načrtih? Ja, upam, da je. Ne? V prvi počas smo slabo štartali, 1-0, potem smo že 2-0 gubili. Nekako nam igra ni stekla, potem smo šli z igralcem več v polju. Hvala Bogu, se nam je odprlo in potem smo pripeljali tekmo ovak. Lepo, fajn do konca. Ste zadovoljni samo z rezultatom z igro ali še kaj manjka, se da še kaj spremeniti? Ja, še veliko priložnosti je bilo neizkoriščenih. Realizacija nam je pešala v začetku sezone. Mogoče smo zdaj malo popravili, upam, da smo dvignili, zdaj nas čakajo težke tekme, težek ciklus. To je samo, mogoče smo dobili zdaj več na samozavesti, ki bo zelo pomembno in naprej. V vaši ekipi ste pred tekmo napovedovali težak boj, želeli ste si točk, ampak vendarle ni šlo po vaših načrtih, pa vendarle ste zadovoljni z svojo danes pokazano igro. Ja, če se ne bi zgodilo teh zadnjih 10 minut, mislim, da bi lahko bili zelo zadovoljni, če bi se igrali tekme 30 minut. Mi smo pač taka ekipa, da se učimo iz tedna v teden. Napred, ki je viden vsak teden, nas pa potem ta neizkušenost, pa mogoče malo panika, začne grobiti in tako ekipa, kakor je Dobovec, to sigurno zna kaznovati. Ne. Vam pa to ne bo pobralo volje za naprej? Ne, pohvar, da se to zgodi, če mi zaostanemo brez volje, potem lahko končamo.
čim več pozitivnih stvari pobrati iz vsake tekme, odpravljati tiste napake. Sezona je še dolga in jaz verjamem, da se bomo pobrali. Ne, mi smo prišli se boriti, to je naša največja deviza in nam je kar dobro rotvalo na čase. Ne? Smo kar dobro zapirali vse poti do gola, nismo sicer imeli zelo žoge v nogah, smo pač prepustili nasprotniku iniciativo in smo kar dobro držali potem. So nas pa domačini z igro z vratanjem, so nas pa, ne bom rekel, da ne bo bolj pregrdo zgodilo, ampak so nas raštelo. No? Mi smo se zelo pripravljali na njih, smo se tudi postavili 2-2, ker se jim zdaj mogoče v ligi še ni nobeden, ampak so vseeno male igralce, ki se to upajo igrati in so zelo dobro odigrali. In so nam jih dali in smo enkrat začeli zgubovati, je bil pa konec. Ampak so vseeno zadovoljni z igro, ki so jo pokazali? Ma ne, človek, če je trener, ne more biti nikoli zadovoljen, če zgubi 8-2. Ne? Lahko sem z določenimi segmenti, ampak z rezultatom, ne, rezultat na koncu šteje igra, se nobeden vpraša, kako si igral, neče, ne, tako da nismo zadovoljni. Vemo, da nas bo še, mislim, da nam še pred nami so še izredno težke tekme, za nas so vse težke in upamo, da bomo kakšno točko ujeli. Lani sta bili ekipi v drugi ligi. Tekma v domačiji Tomaža se je končala brez zadetkov, tokrat so goli padli, a na koncu vseeno remi. 220 gledalcev ni bilo najbolj zadovoljnih, saj so gostitelji začeli površno. Za vas je izkoristil svoje priložnosti. Behrič je v 11. minuti prvič premagal domačega čuvaja mreže. Zato je sledil še drugi gol za Vasa in sicer se je pisala 13. minuta. Potem pa je začel igrati tudi Tomaš in to precej bolje. Gašparič je poskrbel, da je njegova ekipa odšla na počitek le z enim zadetkom zaostanka. V 3. minuti nadaljevanja pa bržčas najlepši gol srečanja, samostojno akcijo je z močnim strelom zaključil Kurbus. Ekipa Zavasa, dobra ekipa, ki jih spoštujemo. Spoštujemo tudi njihovega trenerja, Mileta Simunovića. Že od samega začetka smo vedeli, da bo šlo za pravo prvenstveno trdo tekmo in da bo zmagala ekipa, ki bo naredila manj napak. V prvem polčasu je ekipa Zavasa realizirala dve naši, bomo rekli, napaki ožje obrambe in zasluženo povedla, kljub temu, da smo mi imeli šanse. Že v fazi, ko še je bilo nič proti nič, v nadaljevanju nekaj nam je uspel tisti gol, priključka, še v prvem polčasu, kar nam je dalo nek dodatni zagon. Vedeli smo, da če bomo dali v drugem polčasu pravilno pokrivanje po celem igrišču, da bomo odigrali pressing z malo napakami, da bomo se pravi blizu. Uspelo nam je izenačiti, kot ste pa videli, potem tekma do samega konca se je igrala pravzaprav na ta tretji gol, lahko bi ga vladala ena ali pa druga ekipa. Samo ocenjujem, da smo mogoče za nijanso bili mi bliže, vseeno pa je nekaj delita točk popolnoma pravična. Ja, končno lahko rečemo po dolgem času. Ena res dobra tekma z naše strani, nasprotnikove ekipe. Mislim, da glede samega futsala so gledalci prišli na svoj račun, vendar pa vseeno mislim, da bi mi morali zabiti kakšen zadetek več, smo si mogoče tudi po igri zaslužili. Popraviti moramo realizacijo in lahko zagotovo se trdim, da naslednja domača tekma bodo vse tri točke ostale doma. Ja, tekma je bila napeta. Naredili smo sicer to, kaj je trener rekel, ampak na koncu je prišel tak rezultat, 2-2. Se mi zdi, da je pač pravičen rezultat za obe ekipi. V bistvu smo prišli sem, da odnesemo pač vsaj piko. Pa jaz sem zadovoljen, mi smo prišli po piko najmanj. Na koncu smo jo vzeli in lahko smo zadovoljni. Kar se pa tekme tiče, prava prvoligaška tekma, obe ekipi borbeni, tako kot morajo igrati in mi in nasprotnik. Boril so se, je bila fair, poštena igra, sodniki so odpiskali tist, kar so mogli, se pravi na nivoju so bili, publiki je bilo veliko, tako da mislim, da je prava prvoligaška in super, bom rekel, za prvo ligo in zasluženo, mislim, da smo in mi in oni, lahko smo zadovoljni za piko. Poglejmo si zdaj, kdo so bili najboljši v tem krogu. Prvo ime je Tine Kravanja, ki je bil motor Oplasta ob zmagi proti Bronxu, na drugem mestu Bratič, ki je zaklenil svoja vrata. Med deseterico pa je kar nekaj članov Dobovca pivovarne Kozel, ki so se znesli nad Puntarjem. V skupni razvrstitvi je znova nekaj točk naskoka pridobil Klemenčič, drugi je Fideršek, tretji pa Borut Ručna.
Poglejmo si zdaj še idealno postavo kroga. V vratih je Bratić, v igri pa Kravanja, Vrabel, Marot ter Petič. Poglejmo pa si še najlepše obrambe tega tedna. Na tretje mesto ste postavili posredovanje Denisa Baloha. Drugo mesto gre Alenu Mordeju. Ter prvo mesto mojstrovina Damirja Puškarja. Zdaj pa še trije najlepši zaredki, tretje mesto in Aleš Marot. Na drugo mesto se je uvrstil samostojni prodor Tineta Kravanje. Prvo mesto pa za mladinskega reprezentanta in prav tako člana Oplasta Žana Korena. Naslednji teden ni prvenstva, ker se igrajo prve tekme četrtfinala pokala Terme Olimia. Pred vami so pari, zmagovalci se bodo prebili na zaključni turnir, ki bo klasično na sporedu v podčetrtku v prvih dneh marca 2017. Toliko pa v tokratni oddaji. Družbo sem vam delal Marko Primrl. Se vidimo in slišimo naslednji teden.